Spoštovani Slovenke in Slovenci, dragi prijatelji. Danes se spominjamo časov, ki jih simbolizirata dva simbola, ki sta poleg državnega grba zapisana na tem platnu za mano. Ena je simbol demokratične opozicije Demos in druga je simbol že omenjene manevrske strukture narodne zaščite. Aprila leta 1990 je koalicija Demos zmagala na volitvah, ki so bile večstrankarske, vendar pa niso bile povsem poštene. Samo dva zbora skupščine današnjega parlamenta tukaj pred nami oziroma za vami smo lahko volili na podlagi splošne volilne pravice. Zbor združenega dela so si komunisti pridržali zase, v njem so imeli več kot dvotretjinsko večino in ta zbor je potem blokiral večino odločitev Demosove vlade, ki jih je bilo potrebno preglasovati na skupnih sejah celotnega parlamenta. To velikokrat pozabljamo, je pa pomembno, ker je to odgovor na številna vprašanja tistih, ki tudi danes po 25 letih sprašujejo, zakaj Demos ni še storil tega pa onega in tako naprej, kar je seveda z te časovne distance enostavno vprašanje, vendar pa, če ne poznamo teh okoliščin, si ne moramo predstavljati situacije, v katerih je prva demokratično izvoljena slovenska vlada opravljala svoje odgovornosti oziroma dolžnosti. Vendar pa je preden je sploh prišlo do tega, da smo lahko to vlado oblikovali, bil potreben politični pogum, ki se je združil in manifestiral v koaliciji Demos. Največ strank te koalicije je nastalo v času, ko je bilo ustanavljanje strank še prepovedano in vsi tisti, ki so to takrat počeli, so tvegali najmanj osebno svobodo. Vizionar, ki je stopil na čelo Demosa in ki danes še ni bil omenjen, zasluži pa si, da njegovo ime velikokrat izgovorimo, je dr. Jože Pučnik. Torej, poleg tega simbola demokratične opozicije oziroma Demosa si moramo predstavljati tudi sliko dr. Jožeta Pučnika in potem dobimo nek celovit pogled na tisti čas, ki je za vodenje zahteval poleg sposobnosti tudi veliko osebnega poguma. In zaradi tega še vedno vztrajam na svoji obljubi, ki sem jo zapisal že pred leti, da bo nekoč osrednji trg v Ljubljani nosil ime po dr. Jožetu Pučniku. Prišel bo ta čas. Ko se bodo groteskni spomeniki bratomorne vojne in genocida, krvave revolucije, umaknili iz slovenskih ulic in trgov, se bo tudi to zgodilo. Nastal bo prostor za simbole, ki Slovence ne delijo, ampak jih združujejo in so jih združevali tudi v najbolj usodnih časih. Zdaj, drugi simbol tukaj za mano je simbol manevrske strukture narodne zaščite, kar je nekoliko dolgo in komplicirano ime za slovensko vojsko. To ime smo uporabljali zaradi specifičnih okoliščin, pa tudi zato, ker je morala slovenska vojska, potem ko smo bili praktično popolnoma razoroženi, nastajati v, lahko bi rekel, ilegalnih, na pol ilegalnih razmerah. Na podlagi zakonodaje, ki smo jo sproti prilagajali, zakonito in legalno, vendarle pa skrito očem iz Beograda. Zdaj, ime, ki je vezano na to simbol, ki je danes že bilo izgovorjeno, pa se vendarle zasluži, da ga še posebej ob takšnih obletnicah omenimo velikokrat
je ime generala in prvega načelnika Slovenske vojske, nažalost tudi do nedavnega političnega zapornika Toneta Krkoviča. Za razliko od nažalost že preminulega dr. Jožeta Pučnika je Tone Krkovič tukaj z nami bolj živ in čil kot kadarkoli doslej. Ko smo v tej zgradbi, tam za vami 16. maja leta 1990 po dolgih razpravah in zavlačevanju prisegli kot ministri oziroma člani takratne prve demokratično izvoljene slovenske vlade, je v Sloveniji že veljal tajni ukaz o razorožitvi slovenske teritorialne obrambe. Tisti, ki so za ta ukaz vedeli in so že bili na svojem položaju, to je predsedstvo Republike Slovenije, ki je priseglo že prej, bi moralo reagirati, vendar ni. Ljudje v predsedstvu, vsi niso, nekateri pa so, predsednik predsedstva zagotovo, za ta ukaz vedeli in so ga verjetno tudi sokreirali, niso ukrenili ničesar. In to, kar govorimo že 25 let, češ razorožila nas je Jugoslovanska ljudska armada, je samo tehnično res. Tovornjaki Jugoslovanske armade so to orožje fizično odvažali iz skladišč teritorialne obrambe, obvezniki te armade so orožje nalagali, vendar so ukaze za razorožitev podpisali slovenski generali. Takratna slovenska služba državne varnosti, ki je za to vedela, je to prikrivala in takratni organi, deloma novi, deloma stari, organi oblasti, ki so imeli še izvršilno oblast v svojih rokah, so to pred slovensko javnostjo prikrivali in niso storili ničesar. Torej, nova slovenska vlada je prisegala v razmerah, ko so Slovenijo razoroževali. Tisti, ki so šli na volitve s programom nasproten Demosu, v katerem je bila še vedno Jugoslavija, so potem, ko so volitve izgubili, izkoristili tistih nekaj tednov do konstituiranja vlade in pripravili ukrep, s katerim so želeli ključno točko, ki je v programu Demosa dobila podporo ljudstva, se pravi samostojno Slovenijo, praktično preprečiti. Vsi smo vedeli, da če bomo goli in bosi, lahko samostojno Slovenijo 1000-krat razglasimo, vendar iz nje ne bo nič. In na tem so delali, ne samo ob razorožitvi, tudi potem, ko smo z velikimi napori skušali sprejemati v parlamentu ukrepe za zavarovanje slovenske osamosvojitve z realno silo, tudi že po izglasovanem plebiscitu, se je te ukrepe zaviralo, onemogočalo in praktično vse smo sprejeli z enim ali dvema glasovoma Demosove večine. Spičlo večino na skupnih sejah vseh treh zborov, potem, ko je prihajalo do blokad tako imenovanega zbora združenega dela. Tako da to govorjenje, ki ga poslušamo zdaj že 20 leti o silni slovenske enotnosti v času osamosvajanja, drži, ko gre za narod. Slovenski narod je bil enoten, zato smo s tem projektom tudi uspeli. Vendar pa slovenska politika ni bila enotna, bila je razklana po enaki ločnici, kot je še danes, in to dejstvo se skuša zakrivati. Če tega dejstva ne bi bilo, potem bi danes na tej prireditvi zagotovo spregovoril, bi sam prišel prostovoljno, naslednik Lojzeta Peterleta na čelu slovenske vlade in bi se te obletnice skupaj poveselili.
Se vendar to obletnica prve demokratično izvoljene slovenske vlade in ne samo to. To je obletnica edine vlade, ki je Slovenijo osamosvojila. Nobena prej jo ni in jaz upam, da tudi v prihodnosti ne bo to potrebno ponavljati. Ampak kot vidite, gospoda Cerarja danes pogrešamo. Bil pa je na neki proslavi v Ajdovščini, kjer se je proslavila obletnica ustanovitve vlade, ki je operativno izvedla genocid nad Slovenci. Gospod Cerar je na tisti proslavi sicer povedal nekaj resničnih besed, ki so mnoge tam prisotne zbodle, vendar je na tisti proslavi bil, tukaj ga pa ni. In to je dokaz, da ta usodna razcepljenost ne samo v zvezi z dogodki iz sredine prejšnjega stoletja, ampak tudi v zvezi z časi pred 25 leti, ki se jih spominjamo danes, Slovenijo še vedno hromi. Lojze Peterle je prej že omenil, da na tem trgu, kjer smo 26. junija 1991 posadili simbol slovenstva, slovensko lipo, te lipe danes ni več. Na tiho je bila odstranjena. To se je opazilo, upali smo, da samo začasno, dokler se ta trg ne, kot so rekli, renovira. Ampak trg je obnovljen, lipe pa nikjer. Vidim tukaj kar nekaj obrazov, ki se jih spominjam tudi iz tiste proslave 26. junija 1991, ko smo naenkrat obnemeli, kajti ko je bila lipa posajena in je nadškof Šuštar pristopil k blagoslovu tega drevesa, so mu izključili mikrofon. In ne mi na trgu, ne gledalci pred radijskimi in televizijskimi sprejemniki, in to je spremljala cela Slovenija, tega blagoslova niso mogli slišati. Začelo se je že takrat in zaključilo se je z odstranitvijo slovenske lipe z tega trga. Najprej so z Ljubljanskega gradu sneli slovensko zastavo, zdaj so z tega trga odstranili še slovensko lipo. Hočemo slovensko Slovenijo! To so simbolna dejanja, ki ilustrirajo vse tisto, kar so govorniki tukaj pred mano že povedali. Ampak kljub temu, ko govorimo o teh dejanjih, mi ne govorimo o domovini. Govorimo o oblasti, govorimo o državi. Slovenija pa je predvsem naša domovina. Zaradi tega je ta napis, ki je tukaj za mano in ki velja za domovino, upravičen. Na Slovenijo smo lahko upravičeno ponosni, na dogajanja pred 25 leti še posebej. Na svetu je malo, oziroma na svetu je veliko narodov, tudi mnogo večjih od slovenskega, ki nimajo svoje države, v 21. stoletju. In to, kar se je zgodilo pred četrt stoletja na slovenskih trgih in ulicah, ob razglasitvi samostojne Slovenije, že prej na plebiscitu zanjo in kasneje v zmagoviti vojni za Slovenijo, je za nekatere mali, za nas Slovence pa veliki čudež.
Veliko ljudi, veliko naših prednikov je za ta veliki čudež skozi zgodovino močno trpelo, umrlo, mnogi tudi mučeniške smrti in vsem smo dolžni hvaležnost. Vsi si zaslužijo tudi obeležje, spomenik in častitljiv spomin. Tisti, ki še vedno pokopani, seveda tudi dostojen grob. Vse to se mora zgoditi zato, da Slovenci, sedaj, ko smo končno gospodar na svoji zemlji, ko je zunanje okolje do nas bolj prijazno, kot je bilo kadarkoli doslej v naši zgodovini, izkoristimo svoje potencijale in uresničimo cilje, ki so bili na tem trgu tudi 26. junija 1991, ko smo razglasili samostojno Slovenijo. Zdaj, to niso sanje, ki bi propadle. Te sanje še vedno živijo. Dokler boste na ta trg prihajali s slovenskimi zastavami, je upanje živo. Letos in prihodnje leto bomo obhajali 25. obletnico, četrtstoletnico dogodkov, ki predstavljajo vrednostno središče slovenskega naroda. Ne glede na razdeljenost slovenske politike, je bil to čas velike enotnosti slovenskega naroda, čas, ki ga lahko vedno v prihodnosti, sedanjosti in prihodnosti, ko so pred nami preizkušnje, prikličemo pred oči kot tisti svetov čas, ki nas združuje, ki nas ne deli, ki nam lahko vliva potrebno energijo za to, da gremo skozi prepreke v življenju. Kot narod, pa tudi kot posamezniki. Dovolite mi, da tudi jaz citiram slovenskega pesnika, ki v nekem trenutku, ki je bil vsaj navidezno precej črn za usodo Slovenije, vendarle videl luč na koncu tunela in ob tem dejal: nobena kaplja slovenske krvi ni bila prelita za manj in nobena solza ni bila potočena za ston. Vse se to nekje zbere in deluje takrat, ko je najbolj potrebno. Zaradi tega prihajajo časi, ko ne bomo ponosni samo na slovensko domovino, ampak bomo spet ponosni tudi na slovensko državo in ti časi niso tako daleč. Bog iskrene čestitke vsem, ki ste neposredno sodelovali v tem času pred 25 leti, ko so se dogajale te demokratične spremembe. In Bog živi nam deželo, slovensko domovino, Bog živi ves slovenski svet.